Ja prav, začnemo. Lahko. Lep pozdrav vsem na današnji tiskovni konferenci, ki ste jo pripravili Zveza veteranov vojne za Slovenijo in pa Zveza policijskih veteranskih društev Sever. Zdaj z nami so gospod Ladislav Lipič, ki je predsednik Zveze veteranov vojne za Slovenijo, gospod Daniel Božič, podpredsednik Zveze, gospod Stušek Janko, član območnega združenja veteranov vojne za Slovenijo Radovljica, dr. Tomaž Čas, predsednik Zveze policijskih veteranskih društev Sever, Vinko Beznik, član policijskega veteranskega društva Sever za specialno enoto, no in pa moje ime je Tone Pozor, ki sem generalni sekretar združenja Sever, kolega Mitja Janković pa pomaga, da bomo danes tole tiskovno konferenco uspešno pripeljali do konca. Namen tiskovne konference je predvsem odgovoriti na nekatere netočne zavajajoče prikazovanje podatkov glede poskusa razorožitve teritorialne obrambe v letu 90 in pa slovensko javnost opozoriti tudi na druge manipulacije vezane na obdobje osamosvojitve in še posebej na osamosvojitveno vojno. Najbolj izrazit nosilec vsega naštetega je Združenje za vrednote slovenske osamosvojitve. To je domoljubna organizacija, ki se sicer predstavlja kot veteranska organizacija in tudi pridobila status veteranske organizacije, vendar je v njej zanemarljivo število veteranov, ki očitno v naših zvezah niso uspeli uresničevati ali pa uveljavljati svojih stališč in svojih prizadevanj in so zaradi tega šli na svoje. Predlagam, da v začetku v kratkem predstavimo to, kar želimo povedati in potem na koncu izkoristimo še za kakšno dodatno vprašanje. Pa bi jaz kar predal besedo gospodu Ladislavu Lipiču. Hvala lepa. Jaz bi na začetku vas prosim, da bi dovolite še nekaj splošnih ugotovitev in pa seveda izkoristim to priložnost, da v tem jubilejnem mesecu poudarim nekatere značilnosti tega trenutka, za katere smatram, da jih je posebej potrebno poudariti. In sicer najprej, takrat, ko smo z orožjem stopili v bran Slovenije in slovenskega naroda, seveda nismo slutili, kaj bo nastalo iz takratne samostojne in suverene Republike Slovenije, naše domovine, na katero smo bili neizmerno ponosni. Ta ponos je sicer mogoče nekoliko manjši, vendar pa nič bolj pomemben, kot je bil takrat. Namreč, kljub temu, kaj se je zgodilo v teh 25 letih, seveda moramo biti ponosni na svojo lastno državo, na domovino. Vsi smo postali pravzaprav člani Evropske unije, članice NATO, Združenih narodov in bomo to obletnico, seveda tudi v tem mesecu ponosno praznovali. Ob tem seveda nam je izredno žal, da niso z nami tudi tisti, kateri so dali svoje življenja za našo samostojnost. Veterani 91, s tem mislim na veterane teritorialne obrambe in milice ter vseh ostalih struktur, ki so sodelovali v vojni za Slovenijo in imajo status vojnega veterana, ter so združeni v Zvezi veteranov vojne za Slovenijo in pa Zvezi policijskih veteranskih društev Sever, želimo jasno in odločno odgovoriti na vsa potvarjanja, polresnice in laži, na jezik, ki se uporablja pri tem in katerega lahko mirno označimo kot neustrezen, včasih tudi kot gnusen, katere ene in iste legende in ikone slovenske osamosvojitve ponavljajo v želji v celoti olastniniti osamosvojitev. Zato opozarjamo na sovražni govor, na katerega nihče ne reagira pravočasno in seveda tudi ne dovolj odločno. Na blatenje vseh in vsakega, ki ni član ali vsaj simpatizer prave politične opcije in še posebej prave politične stranke in je vse to zavzelo zaskrbljujoče razmere. Na blatenje lastnih ljudi, državnih ustanov in njihovo rušenje, ki se je preneslo tudi v tujino.
Seje nekaterih delovnih teles državnega zbora se uporabljajo za diskvalifikacije posameznikov in celo pokojnih članov njihovih družin. In danes je priložnost tudi zato, da opozorimo, da je nekaterim našim voditeljem neukrepanje za odpravo družbenih anomalij postala vrednota, ki so jo seveda nadgradili za vrednoto pometanja težav pod preprogo in čakanja, da se težave rešijo same od sebe. Zato veterani 91 ne bomo uporabljali metodo taborjenja pred vlado in drugimi državnimi ustanovami in se politično ali strankarsko opredeljevali, ker smo se opredelili za vrednote, kot sta poštenost in pravičnost, in zato pozivamo vse tiste, ki so se naveličali stalnega ponavljanja zaslug posameznikov za osamosvojitev, da se ozrejo v prihodnost ter razumejo stališče obeh veteranskih organizacij. Tako Zveze veteranov vojne za Slovenijo, kot tudi policijskih veteranskih društev Sever, zasluga za samostojnost naše države pripada vsem, ki so podprli politični predlog na plebiscitu, ga izglasovali in podprli vse tiste, ki so v obrambi te samostojnosti tudi sodelovali. Naj opozorim še na ponavljanje želje, da je o dogodkih v času osamosvajanja potrebno ugotoviti pravo resnico in da bo šele potem mogoče prenehati spori in pa prepiri. Takšno govorjenje osebno imenujem premišljena laž, kajti resnica je znana, samo povedati jo je potrebno in danes želimo vsaj na dveh primerih, katere je omenil kolega Pozvek, to tudi ponazoriti in seveda tudi dokazati. Najprej v zvezi z stalnim ponavljanjem trditve, da je bila teritorialna obramba razoružena. Naj takoj na začetku povem, slovenska teritorialna obramba ni bila nikoli razoružena, bil pa je opravljen poskus odvzema orožja, ki pa seveda ni uspel. Vse to je že desetletje zapisano v zgodovinskih virih, ne pa v nekakšnih lepljenkah in podobnih dokumentih, ki se lahko tolmačijo, kakor si kdaj kdo zaželi in seveda kakor komu kdaj odgovarja. Priprave za odvzem orožja so se res začele v takratnem republiškem štabu teritorialne Slovenije že januarja 1990 z zbiranjem informacij o količinah in vrstah in o vrstah orožja. Pri uporabi in pa pri iskanju teh virov je veliko tega zapisano tako v knjigi Vojaška obramba Slovenije 1990-1991, katero je pripravil Vojaški muzej slovenske vojske, izdal pa Defensor, in seveda tudi v knjigah oziroma zbornikih, ki nastajajo po naših posvetih in v katerih so napisana pričevanja tistih, kateri so vse te dogodke doživeli in pa preživeli. In naj samo nekaj podatkov iz te knjige, ki so vezane na ta proces poskusa odzema orožja. Orožje teritorialne obrambe se je, kot veste, hranilo v skladiščih, ki so bile v neposredni bližini štabov teritorialne obrambe, izven dosega Jugoslovanske ljudske armade in pa v skladiščih, ki so bila v vojašnicah in pod seveda fizično varovanje pod nadzorom Jugoslovanske armade. Od tega je bilo na sedežih oziroma ob sedežih štabov teritorialne obrambe shranjenih približno 10% celotne oborožitve, v kompleksih Jugoslovanske armade pa 68%. Orožje se je hranilo tudi v organizacijah združenega dela in pa v tako imenovanih družbeno-političnih skupnosti. Tu je bilo hranjeno 21% in pa pri milici okrog 1% tega orožja. To so številke, ki držijo in katere uporabljamo že od vsega začetka in so zapisane tudi v, naj poudarim še enkrat, v zgodovinskih virih. Več o tistem delu, kateri štabi niso oddali orožja, koliko jih je bilo, pa bo povedal Janko Stušek iz območnega združenja Zveze vojnih veteranov Gorenjske. Hvala lepa, predsednik, za
dano besedo. Tudi sam bi rad prispeval k temu, da se mit o razoroženi Sloveniji že večkrat povedano ponovno ob tej priliki razjasni, da to ne drži. Res pa je, da so nekatera zgodovinska dejstva, ki so nastajala tako z graditvijo teritorijalne obrambe, seveda kot z njeno oborožitvijo. Teritorijalna obramba je bila oborožena z orožjem, ki so ga kupovali republika in občine. Po neki oceni je tega orožja bilo približno nekaj čez 80 tisoč kosov in seveda tudi različno hranjeno. Mi moramo vedeti, da je bila v 80-ih letih politika tako zastavljena, da so skladišča orožja teritorijalne obrambe, za katere so bili izdani celo krediti, so jih območni štabi oziroma občinski štabi imali v imenu občin in so gradili skladišča, da so bila grajena tako, da so adaptirali v nekaterih objektih znotraj vojašnic CLA. In nekateri so imeli možnosti in prilike, da so zgradili svoje lastne skladišča. In tako je bilo ob situaciji, bom rekel, 15. maja 90, ko je pravzaprav bil izdan ukaz republiškemu štabu TO, da naj izprovede ukaz JLA, da se vse orožje shrani v vojašnicah JLA. In seveda ta ukaz je šel po občinskih štabih 16. maja, in se začel sprevajati tudi že 16. maja in 17. maja, 18. maja do prepovedi tudi strani predsedstva takratne Republike Slovenije oziroma predsedstva Republike Slovenije. In takrat je bila situacija, da je 30 občinskih štabov orožje hranilo v območju objektov JLA. 15 občinskih štabov, ki so imeli orožje v svojih skladiščih, je orožje oddalo, kar je približno slaba četrtina, in 16 občinskih štabov orožja ni oddalo. Podatek je sicer zanimiv, samo kot podatek, ker je odvisno tudi, kako je bil razpored teh skladišč, ampak zanimivo je, da med temi 16 občinami je največja koncentracija pri 5 gorenjskih občinah, od katerih 4 niso oddali orožja, ena je imela orožje v, to je Škofja Loka, v skladišču JLA. In tudi ostale občine, ki niso oddali orožja, so bile iz Zasavja, iz Štajerske, Prekmurja in pa Koroške. Posavja, pardon. In orožje so pa oddali občine, ali ga že imeli v skladiščih, da sem bolj natančen, občine, ki so pravzaprav na Dolenjskem, Notranjskem in Primorskem. In zato je seveda tudi kasneje prišlo za prerazporeditve orožja enotam z tega območja. No in tako je, moramo tudi to vedeti, da je bila zahteva dana, da se odda orožje, samo orožje teritorijalne obrambe. Takrat je bilo orožje tudi v družbeno-političnih organizacijah, v nekaterih delovnih organizacijah, ki so bile državnega pomena, elektro, sistemi, plin in tako naprej, železnica, da so imeli orožje enote za zveze, kurirske enote in da so imeli orožje tudi posamezne, mislim, tudi družbeno-politične organizacije, torej občine, kot tudi prave politične organizacije. In to orožje je ostalo. To orožje ni bilo nikoli zahtevano, da se odda. Je pa to bilo na nek način starejše orožje tudi menjeno pri teritorijalni obrambi, ker se je teritorijalna obramba z orožjem posodabljala. No in če pogledamo številke, po ocenah iz razprave, tu imam dokument, pardon, ko je bila 20. obletnica manevrske strukture narodne zaščite, takrat je bilo tudi to obravnavano, objavljeno, takrat, to je bilo leta 2011, so bili prisotni vsi akterji, ki danes nekaj nasprotujejo, tudi z Janšom na čelu, ki ni oponiral tem podatkom, ki smo jih zbirali direktno od bivših občinskih štabov. No in je bila situacija, da je bilo približno 12 tisoč kosov orožja v družbeno-političnih organizacijah, 21 tisoč 500 je bilo zadržanega orožja in do
konca oktobra 2090 je bilo, oziroma 1990 je bilo izuzetega iz vojašnic še okrog 5000 kosov orožja. Tako da je do konca oktobra 90. leta Slovenija razpolagala z preko 38.500 kosov orožja. To je bilo objektivno, taka je bila pač mera. Vendar so se kasneje dogajale še vojaške vaje pri teritorijalni obrambi in v novembru, decembru in celo januarju je bilo izrazito in intenzivno izuzemanje orožja na teh vajah, ki se ni vračalo nazaj vojašnice. Tako da te ocene sicer nimamo, so dokumenti, bi pač nekdo zgodovinar bi moral to še dodati k tej številki. Vendar kljub vsemu, če to primerjamo z mobilizacijo teritorijalne obrambe, tu imam pa dokument izrecno, jaz sem bil takrat pomočnik ministra za nabor in napotitve in ministru poslal poročilo o izvajanju mobilizacije enot teritorijalne obrambe 23.7.1991, ki pravi, da je bilo upoklicanih do 23. julija, od 23. junija do 23. julija 34.790 vojaških obveznikov, da je bil odziv 32.389 ali 98% in da je bilo približno nekaj čez 2000 pozvanih tudi direktno po kurirskih zvezah, ne pa po sistemu vojaškega pozivanja preko upravnih organov. Tako da je približna številka upoklicanih v tem času, torej v mesecu dni, ko je bilo najbolj vroče, 35.200 vojaških obveznikov. To so številke, ki so bile takrat potrjene in takrat izrečene. To pomeni, da ob mobilizaciji, zlasti kot sem že prej omenil, na Primorskem in Dolenjskem delu, res niso vsi imeli orožje, vendar je bilo to orožje prerasporejeno. Tako da so v pravo mobilizacijo ali na, bom rekel, na razporede šli oboroženi teritorijalci. In danes iz tega delati politično noto v prid nikomu in nekaterim, kdo ima hujše in večje koristi, je brezpredmetno. Moramo vedeti tudi sam izraz manevrska struktura narodne zaščite je nastal kasneje, takrat je bila narodna zaščita, ki je bila z zakonom možna. To je nastalo z zakonom o vojnih veteranih in žrtvah vojnega nasilja, ki je začel let 1996. Ampak takrat to ni bilo nič političnega, ampak čisto organizacijsko, kako in kdo bo dobil določene bonitete, ki so iz zakona izhajale. Danes pa z tega delamo prvovrstno politično sceno in prvovrstne zasluge. V resnici so odločbe o narodni zaščiti dobili tako po modri liniji, ker je bilo manj, ker je bilo že razporeditev takšna, kot tudi po zeleni liniji, nekaj čez 1300, bom rekel, obveznikov, organizatorjev. In to so številke, ki so objavljene, ki so znane, pa vendar znova moramo kot člani veteranske organizacije dokazovati to zgodovinsko dejstvo iz 25 let nazaj. Toliko. Ja, predlagam, da imaš čas, da predstavimo še ta policijski segment. Ja, zdaj, kaj se tiče tega policijskega segmenta, seveda je dobro tudi o tem govoriti. Zdaj, kadarkoli začnemo govoriti o manevrski strukturi, se tukaj pač pojavljajo nekatera vprašanja, ki so dobra in sigurno za vse to, kar se je takrat dogajalo, izredno dobro. Da smo se takrat skupaj dogovorili, se pravi zeleni, če lahko rečem, in modri, da smo skupaj organizirali strukturo, ki se je lahko potem uprla temu
kar smo potem tudi takrat imeli. Sam pa vedno, kadarkoli o tem govorim, razmišljam, da to nam ni bilo potrebno v modri liniji. Ampak to je bilo zelo pomembno za celeno linijo. In prepričan sem, ne, da smo takrat pravilno ravnali, da smo tako delali, da smo skupaj organizirali strukturo, ki je bila seveda zelo pomembna za to, da smo lahko potem tudi tako, kot smo, to osamosvojitev tudi dosegli. Je pa tukaj noter res veliko nekaterih zadev, o katerem mislim, da bo tudi Vinko potem za mano govoril. To, kar nekateri osamosvojitelji ali pa samosvojitelji ali pa NATO samosvojitelji, ne, to, kar danes hoče doseči, ne, to ni to. Ne. Sej, kar jaz razmišljam, ne, nikoli nismo o nekaterih zadevah govorili zaradi tega, ker to ni bilo dobro, če bi govorili o nekaterih zadevah. Ampak v prepričanju, da je vse, kar se je takrat dogajalo, bilo dobro, in tako smo govorili. Danes, seveda, ko pa nekateri začenjajo zgodbe, ki niso prave, to vam lahko rečem. Ne. Se moramo pa tudi mi odzvati. In moramo povedati tisto pravo resnico. O tem je kolega Lipič govoril. O tem bom tudi jaz še veliko krat govoril. Ker nekatere stvari enostavno niso šle tako, kot bi morale. Če bi se samo dotaknil recimo notranjega ministra, ki je hotel narediti prave policiste, pa ne prave policiste. In hvala Vinku, da me je takrat povedal, da to ni dobro. Ne? Da razdvaja ljudi na dobre in slabe. To so bile zgodbe, ampak mi smo jih, kako ne rečem, bom rekel, pojedli, ne? Ker smo vedeli, da gre samo za dobro Slovenije. Ampak danes, ko pa nekateri začnejo neke zgodbe, ne, v teh zadevah govoriti, ne, jim je pa treba povedati, da to ni bilo tako. Vinko, ti se s tem strinjaš, ne? In bi ti kar dal besedo. Ja, prav. Mislim, da je... Danes imamo izredno priložnost, da zadnje čase smo veliko izjav oziroma intervjuja in javnih nastopov poslušali strani Toneta Krkoviča, ki pozna le del zgodbe oziroma ki predstavlja le del zgodbe in sicer zgodbe, v kateri izpostavlja pač svojo vlogo. Pri tem pa mislim, da kar namerno pozablja na kolege, s katerim je takrat skupaj oral in trasiral kompletno akcijo varovanja osamosvojitvenih procesov in v tej skupni aktivnosti se je v celoti naslonu na takrat zelo organizirano, zelo strokovno, usposobljeno in dobro opremljeno policijsko strukturo. Na vrhu te aktivnosti pa je bil kolega Vinko Beznik, takrat v
ravno v obdobju afere okrog poskusa odzema orožja v letu 90 vodja trenažnega centra oziroma centra za usposabljanje posebnih in vojaških enot milice na Jasnici, pred tem poveljnik čete za posebne naloge z sedežem v Ljubljani, se pravi človek, ki je veliko v svoji policijski karieri veliko svojega strokovnega znanja ravno na tem področju varnostnih in obrambnih veščin prenesel na mlajše generacije policistov in ne nazadnje tudi na številne pripadnike teritorijalne obrambe. Vi morate vedeti, da ravno takrat, v tistem obdobju, je na Jasnici bilo na usposabljanju, mislim, da celo enote pripadniki teritorijalne obrambe, ne policije. Pa prosim, Krvinko. Glejte, začel bom kar z današnjim dnem pred 26 leti, prav 2. juni. Takrat smo bili poslani, smo dodatno zavarovali območje Gotenice in Kočevske reke, kjer so se nahajale kar velike količine orožja, pa ne policijskega oziroma miličniškega, ampak orožja teritorijalne obrambe. S pomočjo mene in pa mojih poznantov v takratni četi za posebne naloge in prijateljev sem organiziral del čete, jo na lastno pest in s svojim načrtom poslal na to območje, kjer smo dodatno zavarovali to območje. In sicer zaradi tega, ker smo imeli podatke, da bi Jugoslovanska armada poskušala odvzeti tudi to orožje. 25 pripadnikov čete in kasneje še 25 je dodatno zavarovalo to območje z vsem orožjem, ki smo ga imeli takrat na razpolago, puškomitraljezi, protiavionskimi mitraljezi, Browningi 12-7, oklepnimi vozili, eksplozivom, s katerimi smo nameravali zaustaviti kolone, ki bi poskušale prevzeti. To se pravi, pripravili smo se na neposreden spopad z JA. To je bila, še enkrat ponavljam, miličniška enota. Vodili smo jo miličniki in nikjer drugje ni bilo ničesar, razen, se opravičujem kolegom zelenim, enote teritorijalne obrambe. Pa mi smo imeli še Pemovce, pa redne enote. Tudi redne enote so mi pri tem posredovanju pomagale, saj so me obveščale o premikih nasprotnika. In to orožje smo kasneje mi ali pa so enote teritorijalne obrambe, ki so bile brez orožja, prišle po njega na to območje. In tako je ostalo še dolgo, dolgo. S tem vam odgovarjam na vprašanje, kdaj se začela manevrska struktura. In šele 21. 22. julija na mojo pobudo sva šla k ministroma in zahtevala aktivnost. In šele takrat so bile sprejete osnovne smernice med nami štirimi, kako bomo začeli z ustanovitvijo oboroženih sil. In do takrat razen enot teritorijalne obrambe pri nas, moje načelo specialne enote, oziroma takrat se je drugače imenovala, posebnih policijskih enot in rednih policijskih enot, ni bilo ničesar, razen posameznikov in skupin, ki so delali naprimer na Dolenjskem, da ne bom koga užalil, pa v ljubljanski pokrajini. Ampak to so bile majhne aktivnosti. In šele v mesecu avgustu in septembru so bile organizirane enote, pa še vedno s pomočjo miličniških enot, rednih, PEMA. Še vedno smo sodelovali in zelo dobro sodelovali vse do konca, to
to se pravi 4. Oktobra, ko so enote in poveljstva iz MSNZ-ja, iz zelene veje MSNZ-ja odšle pod okrilje teritorijalne obrambe. Naših enot ni bilo treba premestiti, ker so bile takšne, kot so bile pred tem to aktivnostjo, so bile takšne, so bile potem. Začele so se edino malo bolj ukvarjati s svojim rednim delom. Pri tem bi poudaril dva dogodka, izredno, po mojem mnenju, strateška. In sicer, že na prvem sestanku, ko smo se prvič videli, mi vsi, to se pravi približno tam 50 ljudi, smo se dogovorili, da ko bomo pri izvedbi te aktivnosti, ne bomo se naslanjali ali en drugomu zamerili ideološko pripadnost ali politično pripadnost. Prav vsi bomo šli v izvedbo tega projekta. In lahko preverite, pri vseh teh smo bili takrat skupaj, da je bilo to prva zahteva. Na podlagi te zahteve je 14. septembra 90. leta se pojavila jasna zahteva na sestanku na Gregorčičevi, da poleg tistih, ki so bili prisotni, se pripelje na ta sestanek tudi predsednika Kučana. Sestanek je bil odložen za uro do dve, ne vem točno, in gospod Peterle in Igor sta odšla po predsednika Kučana. In šele, ko je on prišel, smo nadaljevali s podajo poročil o številčnem stanju, oborožitvi in tako naprej. In zelene linije in naše linije. Nobenega dvoma ni bilo o lojalnosti predsednika. In kasneje, dokler je vse to se dogajalo, ni bilo nikdar postavljeno vprašanje o njegovi aktivnosti. Za konec bi pa samo rekel, glede teh vseh napadov in potvarjanj zgodovine, bi pa povedal, da ta skupinica oseb mene osebno vzame že dolgo, že vrsto let ne obstajajo več. Rad bi videl pa že, da enkrat tudi sami to doumijo. Hvala. Lepa. Mogoče samo še v dopolnitev vsega skupaj. Vi veste, da takrat, ko je Vinko ni šel v podrobnosti, ampak mi smo se skupaj z obe veteranske organizaciji pred 5 leti, se pravi v 20-letnici, zavestno odločili, da obširneje spregovorimo ravno o tem fenomenu projektu manevrske strukture narodne zaščite. Povabili smo znanstvene inštitucije, da so sodelovali s svojimi raziskavami, svojimi podatki. Povabili smo vse ključne akterje in tako kot je bilo že rečeno, so se tega posveta udeležili dejansko ključni akterji, od Janeza Janše, Igorja Bavčarja, Lojzeta Peterleta, Rupla. Sodelovanje odklono le Tone Krkovič in to ni bilo prvič in niti zadnjič. Tone se na strokovne razprave, ki smo jih organizirali prej in kasneje, nikoli ni odzval. Se pravi, nikoli ni hotel ali upal ali želel svojih stališč usklajevati ali pa tako z nami. To vam lahko veliko pove. Bilo je še celo tako, da dvakrat se je celo zmotil, pa je prišel na posvet, ampak ker je videl strukturo udeležencev, je najdel izgovor in tiste seanse zapustil. In tak zelo, zelo indikativen primer je bil par dni pred tem posvetom v državnem svetu, smo imeli podobno okroglo mizo v Mariborski kadetnici, v organizaciji, tudi v sodelovanju s slovensko vojsko,
No in tam je Tone potem insceniral pač neko zamero do svojih stanovskih kolegov in najde izgovor, da je tudi ta posvet zapustil. Vse te aktivnosti med drugim, ki zdaj so tako grobo izbile na plan, na koncu celo z to odmevno kazensko vadbo zoper takratnega predsednika Kučana, vse to je bilo pričakovati. Vi veste, da pred 5 leti je VSO kmalo po svojem nastanku izdal zbornik, in tak obširen zbornik dokumentov, imenovan Veli znaje Slovenije, ker govori vse to, kar zdaj potencirajo tudi v tej kazenski ovadbi. In že takrat, ko smo poskušali z dokumenti in z lastnimi izpovedmi akterjev nekatere te ugotovitve omiliti, oziroma ko smo opozarjali, da je že v tej knjigi so dokumenti selektivno prikazani, nekateri niso niti celoti objavljeni, ampak samo tisto, kar potrjuje eno zgodbo. Smo vedeli, da slej ko prej bo ta zgodba dobila svoje nadaljevanje, no in dočakali smo to famozno kazensko ovadbo. Vmes so padale afere, Depala vas, en tipični primer. Veliko je bilo takih dogodkov v tej novejši zgodovini, ko bi odgovorni družbeno-politični predstavniki v Sloveniji morali prekiniti te aktivnosti, pa jih niso. Ne? Inscenirali so se celo konflikti med državnima inštitucijama, med Slovensko vojsko, ministrstvom za obrambo in ministrstvom za notranje zadeve, kjer tega praktično ni bilo, ampak je šlo samo za preiskovanje kaznivih dejanj in nepravilnosti znotraj enega resorja. Skupin, ki so delovali mimo sistema, mimo uveljavljenih procedur, mimo zakonodaje. Takrat, žal, tudi pokojni predsednik z neko mediacijo med obema ministroma ni uspel oziroma je hotel zadevo umiriti, pa je ni. Eskalirala je potem akcija v Depali vasi in prijetje Smolnikarja. Pravi, da ne omenjam potem parlamentarnih skupin. No in vse to, pravim, vse to, kar smo leta in leto v slovenski družbi pometali pod preprogo, žal letos eskalira v najbolj taki grobi obliki in pravim, zato smo želeli danes vam povedati tudi nekaj več podatkov in možnost je, da te naše akterje, ki so takrat neposredno vodili aktivnosti, da danes lahko še razčistimo še kakšno odprto dilemo. Je kakšno vprašanje? Leč polce mesta, gospod Skušek, vi ste rekli, da je imela teritorijalna obramba pred tistim ukazom 80.000 kosov orožja. Koliko tega orožja je ostalo potem, ko se ta ukaz ni pozval? Ja, prvo moramo vedeti, da v to številko spada polovica orožja oziroma orožja polovica občinskih štabov, ki so imeli orožje v skladiščih ali objektih, ki je bila torej za urajo. Tisto orožje je bilo blokirano pred tistih večer. Druga polovica, se pravi 15 občin oddano, 16 občin ni oddano, druga polovica se je pač razdelila da se je začelo oddajo orožja že 16. Prvi javni članek o razorožovanju je šel v delu 18.5. In to sem bil jaz celo avtor. Po obvestilu območnega štaba in pa po obvestilu občinskega štaba, kaj se dogaja. In seveda tudi s koordinacijo, jaz sem bil takrat na funkciji občinskega sekretarja Zveze komunistov, se pravi kot predsednik komiteja za SLO in DS in tudi patent je bil potem tudi po drugih občinah tako uveljavljen, da so občinske skupščine prevzemale in budžet, torej finance in odgovornost, da so podprle nekatere, ne pa vse, nekateri pojavniki teritorijalne obrambe so na svojo roko zadržali orožje in seveda s tem je bilo tega.
Ampak tega orožja je bilo po oceni, ki je bilo zadržano tam med 21 in 22 kosov različnega, lahkega, pehotnega. Medtem ko pa kolektivno orožje je bilo pa sicer že tako večinoma, ne pa posod, večinoma v skladiščih teritorijalno, v skladiščih v objekti skladiščih. Tako da kolektivno orožje se je potem tudi kupovalo, nekaj se je pa izuzemalo. Tega je bilo tudi potem veliko izuzeta. Zlasti minometi je pa predskazanje topovi. To je se prav 21-22 tisoč kosov orožja. To je ocena, ki smo tudi tu navajali, je stalo takrat pri teritorijalno obrambi. No, ampak to pomeni, da v bistvu na nek način teritorijalna obramba je bila razoročena, ne? Tri četrtine orožja je zgubila. Ja, ampak teritorijalna obramba je bila razorožena v tistem smislu, da preprosto ni mogla do nekaterega dela svojega orožja, torej do polovice. Zdaj to, tu govoriti o razorožitvi, je pravzaprav lahko politični manever, ker je bila takrat pa takšna struktura, da je bilo tako organizirano, da so imeli teritorijalno obrambo občinski štabi pač orožje shranjeno za mrežo objektov Jugoslovanske ljudske armade. Tu ne moreš zdaj reči, da so bili razdruženi, ko že prej niso bili razdruženi. Izuzem iz tega je pa šel jedna po nekem postopku tega orožja. Pomembno je, da so se začeli aktivnosti, da je šlo 18. že predsednik predsedstva Kučan je 18. izdal ukaz o tem, da se orožje ne izdaja, pa so nekateri še 19. izdali. Medtem ko je pa takratni minister oziroma republiški sekretar še bil za obrambo Janez Janša 19. izdal ukaz, da republiški organi in upravni organi ne izdajo orožja, ki pa tudi niso bili pozvani, ampak vsem, da se ne bi to slučajno zgodilo. Vendar razorožitev teritorijalne obrambe je bila v tem tehničnem smislu možna, ali pa obrožitev teritorijalne obrambe je bila v tehničnem smislu možna tudi z orožjem DPO-ja in pa drugih organizacij. To je pa še obstajalo, to ni bilo izuzeto in to bi bilo samo za prerazporeditev. Govor o razorožitvi, morda bi samo v tem lahko govoril, kdo je lahko odločil se oziroma kdo je upošteval ukaz republiškega štaba takratnega, da odda orožje v okviru Jugoslovanske ljudske armade, se pravi skladišče Jugoslovanske ljudske armade. Zdaj, kako to kdo vrača, v trenutku, ko se vse priprave začele, je danes to politično vprašanje, takrat bi bilo to organizacijsko. Tako se lahko še eno čisto, rekli, mogoče teoretično pojasnil. Jaz sem zelo, ne bom rekel občutljiv, ampak zelo rad imam jasno izrazoslovje. In če pogledate besedo razložitev, potem lahko ugotovite, da dokler celotna struktura ima vsaj nekaj kosov orožja, ne moremo govoriti o razložitvi. Lahko seveda govorimo o poskusu obzema, o poskusu razorožitve in podobno. To je tako in seveda takšno predstavljanje potem se tudi v javnosti zelo hitro prime, enako kot če dam primer uporabe izraza vojni veteran ali pa veteranstvo, vojno veteranstvo nasploh. Vemo po definiciji, kdo in kaj je vojni veteran, ampak to besedo sedaj uporabljamo za vsakega, ki je v neki organizaciji, ki vsaj malo diši po vojnem veteranstvu. Jaz sem enkrat dal kot primer, da bo lažje razumljeno tudi enom izmed naših visokih funkcionarjev, da govoriti o društvu, o organizaciji vojnih veteranov, zato ker so v tem društvu 3, 4 ali pa tudi 10 vojnih veteranov, bi pomenilo, da lahko imenujemo kot veteransko organizacijo tudi lovsko družino Pogojina, v kateri je kar precednje število vojnih veteranov, to sem samo za ponazovitev želel povedati. Hvala. Je, meni pa se še nekaj zanima, kar je on vprašal, da je dobro vprašal. Zdaj, ko rekli ste, se ne mora govoriti o orožitvi, ampak vprašanje je, koliko orožja je bilo oddanega takega, ki bi ga lahko imel, ne tista, kar je bilo v skladiščih od vsega skupaj, ampak tistega orožja, ki je bilo teritorijalno
teritorijalni obrambi dostopno? Koliko odstotkov? Tu bi tudi lahko dopolnil, ne? To, kar je predsednik prej povedal o razložitvi, da se potem pojem dvojno razume. Razložitev je teoretično pojem, ko pripadniki neke armade odvzamejo orožje ali ga predal pripadnik druge armade. To je razložitev. Pomeni, da je v bistvu zaključen ali kapitulirani del. Tak primer tu ni bil. To je tu specifičen primer. Vendar vprašanje, koliko orožja, tistega, ki je bil v kasarni ali v skladiščih Jugoslavijske ljudske armade, tako in tako nismo imeli več takrat v pogled. Jaz sem bil konkretno celo komandant bataljona v tistem času. Vprašanje, kje so da, torej 15 občin. Poprečno je imel občinski štab s svojimi enotami tam, bi rekel, blizu 1000 do 1100, 1200 kosov orožja za svoje enote. Ker je bila razdelitev občinskih štabov tako tudi po enotah, da so koliko to bo enovito sestavljene na enote, ki so že takrat po tistem sistemu obiskovali. To bi potem pomenilo, da gre za približno za 15-18 tisoč kosov pehotnega orožja in verjetno vse kolektivno orožje, ko so minometi in pa topovi. Zdaj, to je 20%, ne, če bi tako čisto spremljal. Ampak pred ukazom ste pa imeli dostop do tega orožja, ki je bil skladišče Hirna? Ja, postopek je bil enostaven. Prijava, vaje, Tudi bila po skladiščnih pravilih, da so prišli iskati tisti, ki so se zadolženi in so zadolženi, da so potem tudi so uporabili orožje. Tako je šlo tudi kasneje, ko je to orožje blokirano. Prijava vaje, odobritev in odvzem orožja, ki se pa ni vračalo. In so na nek način bili dokaj tolerantni tudi, sicer se nisem mogla pomagati, se nisem imel nobenega dokumenta, je bila v rokah za to, da bi lahko silo zahtevali. Dokument o tem, da ga morajo dati, so imeli samo teritorijalci. Če ga pa niso dali, če ga niso vračali, ga niso vračali zato, ker je takrat že veljal sklep predsedstva, da se orožje ne vrača. Jaz bi imel še vprašanje za gospoda Beznika. Tukaj glede ustanovitve manevrske strukture se pojavljajo različni datumi. Gospod Krkovič govori o 17. maju, vi govorite o 21. juniju. Kdaj torej po vašem je bila začetek formiranja manevrske strukture oziroma kdaj je bila dana pobuda, da se ustanovi? Glejte, kdorkoli razume, lahko si te datume predstavlja drugače. Sam jaz gledam iz praktičnega vidika. Tu se pravi še enkrat ponavljam. Ne moramo govoriti o manevrski strukturi, ne, na primer, na današnji dan pred 26 leti, ker ni bilo nič, a razumete, nič. Beznik za svojo enoto v Gotenici, kjer je zavaroval 50 junakov slovenske osamosvojitve, ki so svoja življenja postavili tja v tiste gozdove tja dol, pomagale so nam redne enote milice in nikjer nič. Kakšna manevrska struktura. Še enkrat upozarjam. Ki notar v prikriti modri mreži pišijo točni datumi. Pričevanja dokumentirano je. 21.-23. julij po neaktivnosti takratnih ministrov na mojo pobudo sem šel k Tonetu in oba dva sva odšla k ministroma, kjer smo se dogovorili o aktivnostih in začetku ustanavljanja oboroženih sil, sestavljenih iz naših enot, ki smo jih že imeli. Naša organizacija je bila že postavljena. Mogoče smo se včasih izogalni kakšnim poveljniškim linijam in tako naprej. Pa to ne zaradi tega, da bi koga izključevali, ampak zaradi tega, da smo imeli hitrejše vodenje, naprimer. In od konca julija sem začel spet svojo enoto
pošiljati orožje po celi Sloveniji. Imam točen spisek datumov, kdaj so šli kakšni kamioni na tista področja, kjer niso teritorialne enote imele dovolj orožja. Istočasno so pa na goteniško področje prihajali konvoji iz teh občin in smo jim tam nalagali na njihove kamione tukaj spodaj pod Gotenico na tisti cesti. Pos pa videl kamion, pa trije civilisti, pa en policijski avto, ki je to varoval, pa spet tako naprej in cela kolona. Potem se je pa začelo, ja, se pravi, v avgustu in nekje tam 14. septembra je bila ta pokrajinski nivo že organiziran, čeprav se je kasneje še organiziral občinski nivo. Zdaj pa sami razsodite, kdaj se je začela manevrska struktura. Če boste pa vi rekli, da se je v ideji ali pa v nekih možganih rodilo, da je bilo nekaj narediti, če je to začetek manevrske in da je potrebno, ker se je 17. maja v tej knjižici, če kdo kaj še ne razume, imate točne datume, kdaj se in kaj se je počelo 17. Ničesa drugega. Z večernih urah sva se dobila za Tonetom, na njegovem rojstnem dnevu bili so prisotni moja žena, njegova žena, njegov brat in takrat smo prvič spregovorili, da je treba nekaj narediti in moramo, da se bomo malo organizirali. Ampak samo to, če to smatrate, da je to začetek, manevrske. Jaz ne. Ampak, ker je bilo privat. Začetek manevrske strukture narodne zaščite je bil zakonom o vojnih veteranih in žrtvah vojnega nasilja, ki je začel veljati 1.1.1936. Prej je bilo prvič, ko je minister za notranje zadeve Igor Bavčar izdal odločbo, to je bilo 28.1990, je bil imenovan Krković za načelnika narodne zaščite. Manevrska struktura je političen pojem, ki je nastajal takrat, ko je nastajal zakon, mislim pa, da če se prav spominjam, prišel z ministrstva za obrambo. Se to znano, da je imela več imen? Ne, ime pa imela po zakonu o ljudski obrambi narodna zaščita. In to je bila glavna podlaga, ker samo to je bila oblika, kako se je dalo brez štaba republiškega obdržati teritorijalno obrambo in sestaviti oborožene sile, ki jih lahko vodi Republika Slovenija oziroma predsedstvo. In ko je prišel republiški štab za teritorijalno obrambo spet pod ingerenco predsedstva Republike Slovenije, z imenovanjem tudi načelnika republiške oziroma vedi načelnika republiškega štaba 29.7. oziroma z veljavnosti odločbe 4.10.90, takrat se je tudi preoblikovalo narodna zaščita je prišla pod, nazaj pod teritorijalno obrambo in takrat je tudi Krković prevzel brigado. Torej, manevrska struktura narodne zaščite je pojem, ki smo ga oblikovali iz narodne zaščite po zakonu, zato da se je sploh lahko kaj organiziral, ker ni bilo vpliva oziroma nismo imeli ingerence nad republiškim štabom teritorijalne obrambe. Hvala. Ja. Če se več vprašanj pojavlja v zvezi s tem, pa samo kratko pojasnilo. Se pravi, Stušek je povedal, on je bil imenovan za načelnika narodne zaščite. Mi pa govorimo manevrska struktura narodne zaščite. Manevrska struktura narodne zaščite je pomenila obe dve veji, policijsko in vojaško. On je pa bil narodna zaščita. In on je bil imenovani in kasneje pokrajinski načelniki so bili imenovani za načelnike za narodno zaščito. In obstaja, škoda k njim danes, njegov plakat od Toneta, lastoročen, original, oziroma kopija originala, kjer je napisano zgori MSNZ in se deli na obe dve liniji. Njegovo vodi Krković,
mojo sem vodil sam in zaradi lažnega poveljevanja še kolenc Jože zraven. To so dejstva, originalni dokumenti. In gor spodaj je za roko napisano z njegovo osebno pisavo 14.9. In nikoli gospod Krković ni bil načelnik manevrske strukture narodne zaščite. To podrobno pa ta knjiga to pojasnuje točno. No, mogoče samo še dva podatka, da še mečkaj razjasnijo to dvojno vlogo. Vinko pravi, po 17. ja, sta začela opozarjati vsak svojega ministra, da nekaj bo treba narediti. In povedal je tudi, da ker se kar nekaj časa ni nič dogajalo in ko so prišle informacije z terena od kolegov, ki so bili celo v tem takratnem republiškem štabu teritorialne obrambe, razgovorih, da je treba tudi v Gotenico posredovati v Gotenici vojaških vojske, da bo pobrala še to orožje, ki je bilo v hranjenju tam, je potem prišlo do te odločitve in tudi pooblastilo ministra Bavčarja Vinku, da izvede to operacijo. In on jo je izvedel tako, mimo uradnih linij poveljevanja, veste, da je bil takrat načelnik milice Pavle Čelik, o tej akciji takrat ni bil obveščen, prav tako ni bil obveščen poveljnik Čete za posebne naloge. Njegovi fantje so bili v Gotenico poslani pod krinko dodatnega urjenja, snemanja policijskih postopkov, v kateri bodo kjer bodo akteri fantje iz te Čete. No in s temi, po posebnem razgovoru in potem ob soglasju ministra, je bila formirana ta enota za upad in za dodatno zavarovanje Kočevske reke. In tudi pod tem še zadeve niso tako stekle, kot je bilo pričakovano, zato sta zopet Tone in Vinko pritiskala na resorna ministra, da pa vendar je nekaj treba narediti in tako je prišlo potem do razgovora, kjer je minister Bavčar omogočil Krkoviču vpogled v obrambne načrte ministrstva oziroma takrat še republiškega sekretarja za notranje zadeve. Ti načrti so se hranili in upravljal je z njimi Jože Kuralt, je bil takrat vodja službe, ampak ker se je malo pred tem poškodoval, je njegov namestnik Jože Kolenc potem prevzel to vlogo in on je Tonetu Krkoviču pokazal kompletno načrte, organizacijsko strukturo posebnih enot takratnega republiškega sekretarjata in takrat sta oba, Vinko in Jože, vztrajala, da ne spreminjamo policijske organizacije, ampak da se nova struktura, zametki te poveljniške nove strukture, manevrske strukture, formira po policijski organizaciji. In to je bila ta osnova, s katere je potem nastal ta dokument, ki ste ga potrjevali in usklajevali na Kočevski snagi, schema, organizacijska schema novih oboroženih sil Republike Slovenije, ne manevrske strukture. In tam se je preračunavalo in ugotavljalo, na kaj lahko računamo, koliko je enot teritorialne obrambe in praktično so bile vse enote teritorialne obrambe v vseh pokrajinah unešene po formacijah, po številu pripadnikov. Razen izjema je bila Dolenjska pokrajina, ker so pa na Dolenjskem nekoliko prej začeli z neko svojo obliko organizacije in to je edina izjema od sicer standardne strukture postavitve teritorialne obrambe takrat. Na novo so se samo s pomočjo policistov in takrat iskali novi kadri. Že od vsega začetka, od 90. leta naprej, smo si pač ustvarili sliko, kdo bo naš nasprotnik v morebitnem spopadu. Smo, na primer, sam
sem videl kot nasprotnika vojno policijo, ki je bila najelitnejša enota takrat v Sloveniji, potem diverzantski odred iz Polja in pa seveda ljubo oklepno enoto iz Vrhnike. To je bilo, so bili moji nasprotniki potencialni, vedel sem, da sem vam mogel postaviti z njimi v konflikt. No in takrat je seveda kot vojna policija, kot številka ena, smo vedeli za Meh Rajka. Meh Rajko je bil takrat komandant in navezali smo kontakt z njim. In Meh Rajko je bil od 90. leta naprej do njegovega izvlačenja iz kasarne Šentvid moj sodelavec. Sodelovanje z njim je bilo na največji možni meri zaupanja. Vendar večkrat nas so bile te njegove psihološke težave v enoti, ko so ga nadzirali, kontrolirali, pošiljali. V času zasedbe republiškega štaba so ga poslali, odstranili in postavili v Beograd, tako da so lahko v njegovi odsotnosti izvedli to. Je moral ostati noter v enoti, ker smo imeli občutek, da bo ta enota odigrala ključno vlogo. In smo zahtevali od njega, da ostane v enoti. Do konca. In večkrat nas je prosil, naj ga vzamemo ven in naj mu dovolimo, da prestopi, pa tega nismo dovolili. Vse te aktivnosti v zvezi z njim so opisane v akciji Pagat. Tudi filmski prispevek je bil, ne vem katere televizije v zvezi s tem. No, tik pred spopadi pa, ali v času spopadov, zdaj ste me malo presenetili z datumi, ne znam jih posredovati, pa je prišlo do podatka, da je v nevarnosti. In morali smo ga v 24 urah ven izlešti iz kasarne Šentvid. Bi pa apeliral, da njega vprašate za to zgodbo, kako je on doživel in on vam bo še bolj plastično prikazal, kako se vse to dogajalo. So pa to ti dogodki opisani v, se pravim, pod akcijo Šifra je Pagat. On je imel namreč v kontakti med nami Šifro Pagat. Ampak osnovno vprašanje mi je bilo to, on je obvestil štab te oja, da bojo udarili čez takrat in pobrali uloži. Lejte, to pa ne, tega podatka pa jaz nimam in ne morem to govoriti. Ne, ta podatek je prišel pa od gospoda Klisariča. On je bil takrat varnostni oficir v takratnem republiškem štabu in on je prinesel. Zato pravim, da je pa izhaja iz dolenskega območja in zato je na Dolenskem najprej ta podatek prišel do kolegov v modri strukturi, kjer so začeli potem te samozaščitne aktivnosti, ampak to ni bilo. Vi morate vedeti, da ta ukaz je samo zaključek ene procedure. Vi veste, da se je generalštab ukvarjal s slovensko teritorijalno obrambo že prej in da je bila prva zahteva po pregledu zalog orožja dana in da se je to popisovalo in pregledovalo že, mislim, da januarja 90. In da je potem, so si zelo prizadevali, da to ni bila aktivnost usmerjena samo zoper slovensko teritorijalno obrambo, takrat v jugoslovanskem merilu. Seveda, najbolj sta bila problematični ravno strukturi v Sloveniji in pa na Hrvaškem. In poskušali so tudi pritiskati na zvezno predsedstvo, takrat predsedoval je Drnovšek, tam niso uspeli. Veste, da je takrat načelnik generalštaba šel celo po pomoč v Sovjetsko zvezo, pa je prišel nazaj brez te garancije. In kup aktivnosti, ki so potem pripeljale pač do tega
do tega zaključka, da je pa treba vendarle onemogočiti. Videlo se je, da ti politični procesi v republikah peljejo v to smer, da na volitvah bodo zmagale druge stranke, ki jih ne bodo obvladovali, prišli bodo novi politični akterji in to je bil ta glavni razlog, da so tempirali ravno nekje na obdobje volitev. Tudi aktivnost za odzemanje orožja teritorijalni obrambi. Oziroma pravzaprav, tako kot so rekli, dodatno zavarovanje orožja, ki naj bi bilo ustrezno varovano strani uporabnikov lastnikov. No, mogoče samo še, če smo prej o Mehu govorili, policija je imela z vojsko težave že kar nekaj let prej. Mi smo po eni strani zelo tesno sodelovali, ker smo bili delovno povezani, tako pri varovanju državne meje, tako pri globinskem varovanju, tako pri drugih. Veste, da so se procesi po letu 80 začeli v Jugoslaviji kar vsaj na teh obrambno-varnostnih področjih kar spreminjati, da smo bili soočeni takrat z kosovsko problematiko, da je morala tudi Slovenija participirati svoje policijske enote dol, da smo že takrat prišli v konflikt z zveznimi oblastmi zaradi simbola, ki so ga slovenski policisti, miličniki, imeli na prišitega na rokavu, da ta simbol je že takrat bil uveden na izresno zahtevo takratnega poveljnika milice gospoda Vinklerja. Pa da so poskušali na vsak način policiste na Kosovo vpleti v te tudi v hujše izgrede, ker dejstvo je bilo, da policisti, slovenski policisti s svojim načinom delovanja v svojih resorih praktično niso imeli težav. Tam ni kakšnih hujših uporab prisilnih sredstev ni bilo, ker so demonstranti, ker so demonstrante obvladovali. V drugi strani so pa ravno zaradi surovega obnašanja prihajali, so se ti konflikti stopnjevali. No in piko čez rob je, oziroma kaplo čez rob je bil potem tist poskus ukaz, da slovenska posebna enota intervenira v rudniku Starem trgu in da v bistvu oni te rudarje spravijo z rudnika in takrat, pravim, ker poveljnik slovenskega kontingenta je moral pred vsako resnejšo intervencijo dobiti soglasje tudi strani republiškega sekretarata za notranje zadeve, takrat je sekretar Erkel izrecno prepovedal to intervencijo. Pravim, teh konfliktov je bilo precej. Veste, da je bilo v dnevnem časopisu vedno več tožb strani jugoslovanske armade o šikaniranjih, o napadih, o blatenju in ne vem kaj še vse. Veliko prijav, kršitev, kaznivih dejanj smo dobivali, pa sem na koncu ugotovil, da v bistvu gre za veliko mero pretiravanja. Ne nazadnje so poskušali spremeniti zakon o varovanju državne meje in razširiti ta mejni pas. Uradni predlog je bil iz 100-metrskega mejnega pasu, ki ga je nadzirala jugoslovanska vojska, razširiti v kilometrski pas. In tist razširjeni pas, ki je bil prej kilometr, razširiti na 10 kilometrov. In zopet, zaradi odpora in slovenske politike in takrat predstavnikov republiškega sekretarjata, smo dosegli, da se to ni zgodilo. To bi pomenilo, da bi vojska na legalen, zakonit način razširila svoje ingerence v 10-kilometrski pas in bi veliko obmejnih, velikih mest, obmejnih slovenskih mest padlo v ta... Radvona. Tako da pravim, zgodbe niso tako enosmerne in ko sem govoril o Mehu, z Mehom smo se srečevali na vseh večjih vojaških vajah, takrat veste, da so skoraj vsako leto bile v Sloveniji večji manevri, on je svojo vojno policijo bil zadolžen in tle smo usklajevali skupne aktivnosti, kroge varovanja. On je bil za neposredno notranje varovanje, policija je pa je pokrivala dostope na te območja. Drugo, kar pa je, takrat smo zaznali tudi, in to je tudi sam povedal, da pač ima nalogo, da pripravlja svoje policijske enote, začne uriti in opremljati tudi za posredovanje proti množici, izgrednikom.
To je bila pa policijska naloga, za katero vojska ni imela pooblastila. No in tle smo takrat dobili preko njega v specialni enoti tako načrte postavitve tehnike, ukrepanja, policijske taktike in tako naprej. Tako da pravim, te zgodbe imajo daljši rok. Ni to bilo kar na en datum in od takrat naprej je bilo vse jasno. Jaz lahko še nekaj poudarjam, se mi zdi izredno pomembno, vsaj to kot orožje, če ne več, za proces osamosvojitve organizacijski del. Leta 86 je bil, in jaz sem bil takrat tudi v službi na Republiškem sekretarijatu za obrambo, je bil republiški sekretar Martin Košir. In on je na zveznem nivoju uspel in poskusno začel s prenosom nabora in napotitev vojaških obveznikov, tako za teritorijalni del, kot tudi za partizanske enote oziroma za popolnitve na služenje vojaškega roka. Iz rok vojske, se pravi JLA, ki takrat to imela mobilizacijski del čez, v upravne organe za ljudsko obrambo. Republiški sekretarjat za ljudsko obrambo je formiral tretjo upravo za nabor in napotitve in tudi v občinskih sekretarjatih za ljudsko obrambo so se formirali oddelki za nabor in napotitve in začel se ta proces poskusno, so celo rekli. In to edino, Republika Slovenija je to prevzela v civilne roke, se pravi v upravne roke. Tako da, in potem je ta proces zaključil republiški sekretar za ljudsko obrambo Janko Kušar leta 1989. Ker pomeni, takrat je Slovenija pravzaprav imela ves mobilizacijski sistem v svojih rokah. To je bilo tako pomembno, da ko so se začeli nemiri in pretresi v tem in je vojska zaslutila nevarnost s teritorijalno obrambo in s tem, da nima v rokah mobilizacijskega sistema, da so celo na novo formirali oddelk, ki ga je vodil polkovnik Aco Frančeškin, ampak v rokah niso več imeli nabornih kartonov. Mi smo v kritičnih časih, takrat, ko je bilo napeto, da bi lahko celo udarili na sekretarat za obrambo, vse naborne kartone prenesli na policijo in je oziroma takrat na milico in notranje zadeve. In je ves sistem potem šel preko tega, je bil tudi varovan. Zakaj to govorim? Zato, ker 26. oziroma že celo 25. 6. 91, ko so se začeli širši vpoklici, kar sem prej govoril, teritorijalnih enot, je bilo seveda, je šlo po sistemu, ki je bil tečen. To pomeni po nabornem sistemu kot obveznost, ne kot prostovoljnost. Tisto so tudi bili, ampak je bilo to kot obveznost. In zato lahko govorimo, ker je bila še zavest na taki visoki ravni, za največji odziv do takrat in še kasneje, nikoli več ni bilo takega odziva, da se je na naborne pozive odzvalo 98% nabornikov oziroma vojaških obveznikov. No, če tega sistema ne bi imeli takrat v rokah, bi pač bilo treba nekaj improvizirati, ker bi lahko vso stvar zavleklo ali celo ogrozilo, kaj in kakšni bi bili uspehi v poklicu oziroma pozivov, na javnih pozivov na prostovoljstvo v služenju teritorijalne obrambi. Ne. Zato se mi zdi to zelo, zelo pomembno. Ja, sam bi rad še nekaj rekel. Zelo zanimive debate so bile zdaj, ne, vsem o teritorijalni in tako naprej. To, kar je Tone govoril. Mi se moramo zavedati, da so se neki procesi dogajali daleč nazaj. To, kar je Tone omenil, širenje pasa, najnega pasu iz enega kilometra, celo mislim, da je krat 2 kilometra, 3. celo 10 kilometrov, pas, ne? Kar bi pomenilo, ne, da bi bila cela Radgona ali pa cela Nova Gorica in tako naprej v omenjenem pasu. Ne? In bi takrat vojaki kontrolirali, patrolirali, legitimirali, aretirali. Ne? Se pravi, vse
To se je dogajalo. Ne? Ampak to se je dogajalo že daleč nazaj. In temu se je policija neprestano upirala. Recimo poskus, da bi imeli enotno uniformo, enotno grb, pa tako naprej. Ne? Kaj je to pomenilo? Se pravi, da bi prišel hrvaški policist k nam, ne? In bi tam delal. A veste, vsemu temu smo se mi takrat upirali. Pa še marsikaj drugega se je dogajalo v tistem času. Akcija Sever. Glejte, to po vsej verjetnosti, da je potrebno v današnjem dnevu tudi o tem spregovoriti. Če bi takrat akcija Sever, za kontra rekel, ne, če bi takrat miting pri nas uspel, ne, pol mislim, da ne bi imeli volitev, ne bi imeli zakon in tako naprej. Glejte, tega se moramo zavedati. Glejte, takrat je policija tako razmišljala. In takrat smo se temu uprli. In zdaj, ne, recimo, slavo Ertlu ali pa komorkoli, ne, dajati, ne, okej. Ampak, glejte, če takrat ne bi mi v tem uspeli, takrat je bilo tudi prvič celotna PEM sklicana. Nikoli ni bila cela sklicana. Tako da, glejte, seveda nočem zdaj reči, da vse drugo, kar smo se danes pogovarjali, ne, da ni bilo v redu. Ampak, glejte, tudi te stvari je treba upoštevati. In je treba to vedeti, da se je že daleč nazaj, ali pa da se je daleč nazaj, da so se dogajali neki procesi, ki so šli v tej smeri, kam smo potem tudi prišli. Ne? Mislim, to je treba priznati. Ne? Seveda, jaz pozdravljam vse to, kar smo danes rekli, ne, in sigurno. Moram pa reči, ne, da samo to orožje, pa okolik tega, ko se pogovarjamo o tem orožju, ali smo ga ali ga nismo, ne, se mi pa zdi že malo pretirano. Ko so se marsikaj, ali pa se je marsikaj drugega dogajalo, bolj pomembnega v tistem času, kot pa samo to, ta razorožitev in tako naprej. Jaz se seveda strinjam z kolegom Lipičem, ne, teritorijalna ni bila nikoli razorožena. Ne. To je sigurno. Ne. Tako da, ok. Prav, jaz predlagam, da počasi zaključimo. Hvala lepa vsem za udeležbo. Lahko še ostanemo malo v neformalnem razgovoru, tam smo pripravili malo kavice pa kakšno vodo, ker smo bili relativno dolgi.